Mika Gantar v studiu, ki pridno ne več piše, pač pa že govori, predstavlja knjigo o moških, na splošno knjigo o hormonih in o vsem tistem, kar pravzaprav zadeva tudi ženske, bi lahko rekli, kaj nekaj ti. To je knjiga, ki naj bi jo v roke vzele tudi ženske, ne samo moški, čeprav gre na nek način za nadaljevanje predhodnice, ko imajo ženske žur. Tako, ko imajo hormoni žur, je pač prva knjiga, ki sem jo napisala. Zapravičujem, ja, ne ženska, ampak hormoni. In v glavnem, ja, pa sej na ta način, ženske imamo takrat žur, ko nam nagajajo hormoni, a ni to tako? Pa sej to lahko potrdijo vsi moški, a je to tako? No, v glavnem, in ta knjiga pred leti je nastala, zdaj je že 7. izdaja, no ta je pa zdaj frišna iz tiskarne, ko imajo moški hormoni žur, je nadaljevanje. No in zakaj se tiče tudi žensk? Dejansko nisem še pisala o tem, o moških hormonih, o testosteronu, ampak problem je, ko smo ženske v moški energiji, se nam tvori moški hormon testosteron, ženska na podlagi tega postane poraščena, seveda se ji poveča mišična masa, zanimivo je, Martina, da ženske, ki izvajajo naporne treninge, se jim tvori moški hormon testosteron, izklaplja se jim estrogen in potem imajo razne težave, lahko tudi policistične jajčnike, recimo. In to je lahko samo na podlagi preveč naporne vadbe. No, po drugi strani pa moški, ki ne upravlja moških, tipično moških del, se mu pa vklaplja ženski hormon estrogen, se mu zmanjša mišična masa in se mu zmanjša poraščenost in dejansko s tem pride do konstantnega stresa. In ko je moški v konstantnem stresu, se mu tvori maščoba na trebuhu, začne se redit brez nekega vzroka, tudi težko brez... Težko shujša. Težko, dejansko ne more shujšati. In nekoč je en moški rekel, zdaj delam že vse doma, še malo pa bom dobil menstruacijo. Kar ni okej, okay, ne? Ni v redu. Moški mora stimulirati svoje hormone in recimo, kako jih stimulira, dovolj je, da gre recimo za 20 minut na dan na hiter sprehod. Ampak problem pa je, če gre ženska z njim, recimo mož in žena sta v službi, oba dva sedita, prideta domov, pojesta in gresta na hiter sprehod. Moški tvori moški hormon, ženski se pa izklaplja ženski hormon, ampak v glavnem se ji tvori moški hormon. Kako bi mi ženske, kaj bi bilo treba narediti, rešitev je? Prideta domov, ženska se pove vse svoje čustveno... Izlitje. Izlitje in mož samo posluša, ne rabi rešvat njenih težav, gresta na sprehod. Lahko hitro hota, ampak tako, da ženska še vedno lahko govori. Potem se ona dobi s prijateljico in naprej govori. Mož gre na hiter krog, kjer se tudi zadiha, pride nazaj, spet ženska govori in on ne rešuje njenih težav in dejansko s tem... One dva prideta domov, on krepi svoj hormon in je zadovoljna, ženska pa ravno tako. V nasprotnem primeru prideta domov, ženska pade dol, on ima pa ful energije. Dobro vedeti. Ja. Kaj v zvezi z moškim hormonom, testosteronom in upadanjem le tega? Pravzaprav so to očitni znaki, kot ste jih na nek način že nanizali, pa vendar, kakšne lahko še izpostavite? Tako. Recimo pretirana čustvenost, oslabljena samozavest, nasplošno zaskrbljenost, občutek tesnobe, nemoči, pesimizem, apatičnost, pomankanje volje do življenja ali pa tudi volje do tega, da bi nekaj naredil. Recimo te fizični znaki zmanjšanja želja po spolnosti, motnja erekcije recimo, težaven izliv semena, recimo. Zvišan glas je tipično, ko moški začne tako močno se mu zviša glas, je eden od znakov, da mu manjka moškega hormona testosterona. Ampak obstajajo tudi super živila za moške hormone in posledično prostato? Tako, absolutno. Katera so mogoče? Vse, kar je korenin. Se pravi, od korenja naprej, ingvarja, ginsenga, v glavnem hren. Vse, kar je tudi rahlo pekoče, je odlično. Tako da moški bi res mogel posegati po hrani, ki je v zemlji, iz zemlje, recimo tudi česen, čebula. Sploh tisti, ki imajo težave z izpadanjem las, bi dejansko mogli
res uporabljati čebulo. A to govoriva na dnevni bazi? Na dnevni bazi. Na dnevni bazi bi bilo treba uporabljati ta živila. Druga zadeva, ne, se pravi, to je zelenjava na nek način, uh-huh, ali zelišča. Po drugi strani pa pomembno, da moški uporablja čim več beljakovin, recimo, uh-huh, ki se zatakne zvečer, pride domov in pa še nekaj narezati. Ne vem, kakšna salamca, sirček, ampak ne kruha. Zvečer ne bi smeli jesti kruha. Lahko bi jedel beljakovinski kruh, nikakor pa ne bel kruh. In bel kruh je tisti, ki za 5 ur blokira presnovo. In dobesedno se tisto noč ne tvorijo hormoni, niti za obnovo, niti testosteron. Govorimo samo o kruhu ali o vseh živilih, ne vem, bele moke, iz moke? Tako, vsa živila iz bele moke, tudi slaščice, tudi tisti košček čokolade, testenine, vse to zvečer odpade. Čez dan lahko, ampak po 5 uri nič od tega. Lahko pa pršut, olive, sir brez problema. Pač to so živila, ki pomagajo pri tem, da se tvorijo hormoni, ker beljakovinska živila so potrebna. Ne? In beljakovine se razgradijo na manjše delce, na aminokisline, in to so gradben, to je gradben material za hormone. Ampak to velja enako tudi za ženske. Absolutno. Ženska, ki bi rada shujšala, po 5 uri ne sme jesti nič od testenin, nič iz moke, ampak samo beljakovine in zelenjavo. Ampak je pa res, da, kot ste dejali, v nekoliko kasnejših letih, ko se metabolizem upočasni, je tudi izgubljanje teže težavnejše. Pa ni niti tak problem to, kot to, da imamo pomankanje, reče se karnitin, ampak to je voziček za maščobo. In ta karnitin, ta voziček za maščobo, nastane na podlagi B vitamina, na podlagi železa. In recimo, če pogledamo, da stres pokuri ves B vitamin, ti zmanjka B vitamina za delati voziček za karnitin. In ko nimaš vozička, ne moreš shujšati. Enostavno se nič ne zgodi. Tako da ni toliko problem to, da z leti se upočasni metabolizem, ampak je problem v tem, da z leti smo mogoče vedno bolj v stresu in zdaj, če pa gledamo tudi vzorce, po katerih delujemo, je pa to tako kot neko drevo, ki raste in nekot, mislim, zraste do te mere, da nas dejansko te programi tako močno omejujejo, da ne moremo več. In je pač se treba lotiti tudi kakšnega vzorca, po katerem čiščenja delujemo. Hormonski motilci, ko strupi zastajajo v telesu, tudi to je eno od zgovornih poglavij v knjigi, kaj ne? Tako, ker načeloma vsi imamo strupe in problem je, ker te strupi motijo hormonsko delovanje. In mogoče na prvo žogo človek pomisle, pa se jaz tega nimam, ampak živimo v tem okolju, dihamo tak zrak, kakršen je, pijemo vodo, ki vsebuje klor in tako naprej. In vse to se skladišči potem v telesu in moti delovanje našega telesa, tako pri ženskah kot pri moških. No, zdaj pa, celice, ki so v harmoniji, pa se obnavljajo vsak dan in prav zato je potrebno skrbeti. Na kakšen način lahko? Recimo, eno je šport, ampak pa bom mečka na moške, ker ponavad recimo se zmenijo za neko družabno igro, recimo kot je rokomet, nogomet, odbojka. Če vem, kaj boste rekli, potem pa pivo po. Ja, se vsi to delajo, je to tako. Pa grejo na pivo, a ne? In kje je problem tukaj? Ker moški takoj po športu popijajo pivo. Eno je dovoljeno, če je naporna vadba, ker odpre celična vrata. Ampak problem je drugo pivo, pa tretje. In če nadaljuje z drugim in tretjim pivom, pomeni, da dejansko se celice tako močno obremenijo, sploh pa alkohol je problem, da tisto noč se ne more obnavljati. In če želi obnovo, bi mogel najprej pojesti nekaj beljakovinskega, potem pa, dobro, ni pametno alkohol. Res ni pametno. Se pravi, v knjigi pišete tudi, po čem posegati, po kateri hrani, ko pridemo na primer domov iz službe, da ne izgubimo motivacije, da niva zdaj govoriva o gibanju, o športu, kaj jesti pred vadbo, da spodbudimo hormone, tudi pomlajevanja pri moških. Tako. Različna poglavja na temo prave in zdrave prehrane tudi za moškega. Je pomembno, po čem posega? Absolutno, je pomembno, ampak tukaj
tako kot sem že prej rekla, zvečer je najbolj pomembno beljakovine in zelenjava. In če to na ta način kombinira hrano zvečer, brez ogljikovih hidratov, dejansko se po noči tvori ključni hormon, ki se imenuje DHEA. Iz tega hormona se tvori potem pri moških testosteron, pri ženskah pa estrogen. In problem je, ne, ker sploh mnogi cel dan delajo, pridejo zvečer domov. Nekdo mi je rekel, moški, je rekel, jaz sem tako lačen zvečer, da bi pojedel še vrata od hladilnika, ne samo hladilnik. Pač, ker čez dan ne je, pozablja, ker je aktiven. Zvečer, in to je napaka. Tako, velika napaka. In potem pade dol. In seveda se redi, ne more shujšati in hodi na vadbo in tako naprej. Enostavno je v začaranem krogu. Kaj bi mogel spremeniti? Manjše obroke čez dan, začeti zajtrkom, potem pa zvečer samo beljakovine pa zelenjavo, recimo pršut pa olive. Sir lahko, beljakovinski kruh zraven. In to bi bilo to. Katere zelišča, katere začimbe, katera hrana vpliva na moško spolno moč? Ja, najboljši je hren, ingvar. To sta dve zelišči, ki sta na dosegu roke. In dejansko vse te korenine, kot smo že rekli, vplivajo na moško spolno moč. Je pa eno zelišče, o katerem se mogoče premalo govori, je pa palmejo. Se pravi, to so izvlečke iz palme, žagaste palme. Se dobi v lekarni in tako da moški, tisti, ki želijo mečkan ukrepiti svojo spolno moč, bi bilo mogoče pametno iti poiskati to zelišče. Govorili bova, obljubili sva tudi o moški podzavesti, pa me zanima, zakaj ste kralja Matjaža vključili tako intenzivno med vrstice nove knjige. V glavnem, jaz sem prepričana, da slovenska ženska, slovenska Alenčica se že mečkam prebuja. No in zdaj se pa začel še kralj Matjaž, slovenski moški, prebujati. Brada se je že uvila 9-krat okrog mize in zdaj je cel zakrnela, ne? Se pravi, jaz takrat, ko sem začela z idejo knjige, sem malo poprašala moške, kaj menijo, da je bilo treba, da se kralj Matjaž zbudi. Pa reče en, ja, eno ta mlado mude, pa bo hitar živaha. Ta drugi je rekel, ja, pir pa šport, pa boš videla, kako bo. No, v glavnem, vidimo, da ne eno, ne drugo. No, mene ne zanima, kako bo kralj Matjaž začel tekati za eno mlado, ker pol ga bo kap zadela, ne? Pač ne bo kralj svoji kraljici, a ni to tako. Po drugi strani pa, če bo pristal pivo pa šport, ja ne vem, če bo glih spodbudil svoje hormone. No, tako da v glavnem sem pisala o tem, kako zdaj kralj Matjaž se prebudi. Druga stvar pa, kar ženske moramo vedeti, ne? Kraljica Alenčica, če začne z njemu, načni s tebo, samo sediš, kašem pa si, kaj se bo zgodil? Iza kamnite mize bo pristal na kauču. In kjera kraljica želi imeti kralja, ki na kauču z daljincem in potem se pritožuje. Pač, in eno in drugo je zadej modrost. Moramo vedeti, kaj spodbudi hormone, tako pri ženskah, pri moških, ker dejansko je vse v hormonih. Tam se vse začne in konča, ampak verjetno nosimo s seboj tudi čustvene rane, vzorce, zglede iz mladih let, iz otroštva in tudi tega se lotevate. Kako odkriti čustvene rane? In predvsem, kako jih pozdraviti, to je še bolj pomembno. No, v glavnem, vsi vemo, ker v bistvu telo je zemljevid naših čustev. Ne? Rečemo, joj, veš, meni se pa tako zgodil, me grlo boli. Ampak grlo je ponavadi povezano s tem, da imamo nečesa preveč in ne moramo izražati svoje resnice. No, druga stvar pa recimo, nekoga ves čas križ boli. Kaj sporoča križ? Na čustveni bazi smo preobremenjeni, nosimo preveč oziroma je povezano s korensko čakro, ki je na dnu hrbtenice in je povezana s tem, kako se mi postavimo v svetu za sebe. In druga stvar, kako smo obremenjeni lahko glede denarja, preživetja, teh fizičnih zadev. Druga zadeva, recimo moški, ki imajo težave z erekcijo, je povezano s spolno čakro. Ne? Vemo, da tukaj noter je vzorcev nešteto. In naslednja zadeva tudi ženske, ki imajo težave z vnetji, tukaj je treba kakšen podzavestni vzorec prepoznati. Pravite, da ranjeni moški se skriva za masko uspeha, da samo ranjeni moški lahko vara in je, zanimivo mi je bilo to prebrati, prevaran. Ranjeni moški je tudi fizično agresiven, verbalno agresiven.
Tako, in seveda tudi ženska, da se razumemo. Ampak kako vemo, da smo ranjeni? V glavnem jaz tukaj noter pišem o mišičnem testu resnice. Dejansko naše mišice, naše celice nosijo spomin vsega. In podrobno opisujem, kako naredimo mišični test. Zdaj, Martina, vam bom pokazala, kako to naredimo. V glavnem jaz, če se takole postavim in rečem sproščeno in rečem, moje ime je Minka, mene odnese naprej. In če rečem... Zaprete oči? Ja. In če rečem, samo moje stojimo ime... in ja. Si verjetno potiho. Pomembno je samo to, Martina, da imamo ta ramenski obroč sproščen. To je edina stvar, kar je pomembna. Stojimo in si postavimo vprašanje. Tako, in vi vprašanje rečete. Vprašanje zgolj in samo zase. Tako, ampak najprej preverva, kaj je zame resnica. Zame je resnica, če grem naprej, je moje ime, je zame to resnica. In potem, če rečem, v svoji duši nosim zamero do svoje mame, grem nazaj. To je zame neresnica. Ker recimo, če jaz rečem, moje ime je Martina, mene odnese nazaj. To pomeni, to je zame neresnica. In lahko preverim vsa svoja podzavestna prepričanja preko mišičnega testa. Tudi pri terapijah pa je to dokaj zanesljiv odgovor na vprašanje, ki si ga postavite, kakšne so izkušnje? To je zanesljiv znak zaradi tega, ker dejansko vsi nosimo v sebi rane. Ker v nasprotnem primeru ne bi bili tukaj na zemlji, bi bili verjetno že tako kakšni Jezus Kristus v nebo vzeti. V glavnem, vsi smo bili vzgajani v družinah, kjer so nas vzgajali ranjeni starši. To je dejstvo. Ampak dejstvo, da po svojih najboljših močeh. Tako, po najboljših močeh, kar so zmogli. In še naša generacija, naših staršev, kaj je bilo, jaz sem neštetokrat poslušala, bo tih pa potrp. Ne vem, kako je tukaj na Primorskem, verjetno enako. In to pomeni... Bilo. Ja, da je čez svoja čustva jih potlači, treba je delati. In ta program je tako močno prisoten, da je treba potlačiti čustva in potem te doleti bolezen. A ne? Ampak v osnovi je bolezen alarm. Ampak ok, naredimo mišični test, dobimo odgovor in kaj potem z odgovorom? In ko dobimo odgovor, je to program čustvo. A ne? In tukaj je vodič, da najdemo čustvo, ki je zadaj. Se pravi, moram svetu dokazati svojo vrednost. Recimo je en tak program, ki ga mnogi moški nosijo v svoji podzavesti. In vemo, da mnogi moški potem kupujejo drage obleke, rabijo imeti napis. Avtomobile. Tako, drage čevlje. Posebno znamko. Tako, pač to je... A ne, ko imaš počiščene te zadeve, se lahko peleš ali pa imaš lahko obute kakršne koli čevlje za ni pomembna vrednost, zaradi tega, ker ni treba nikomor dokazati, da si vreden. Okay. No in kako zdaj to počistimo? Zdravilna molitev dekodiranja. Zdaj, jaz, ko sem sama začela pri sebi čistiti svoje vzorce, sem najprej prišla do knjige Zdravilni kodeks. Zdravilni kodeks je v bistvu ena preprosta molitev, ki ne deluje. Se premeni. Za eno težavo sem rabila 3 mesece in sem iskala naprej neko urodje, ki bi hitrejše čistilo te vzorce in sem se mi je naložila zdravilna molitev dekodiranja in to je čisto preprosta molitev, ampak dejansko s tem počistiš v vseh smereh časa in prostora vse vzorce, ki te blokirajo. A to narediš enkrat, to ponavljaš? Enkrat je zadosti, načeloma in potem z mišičnim testom preveriš, a je to počiščeno, ali ni to počiščeno. To ste pisali že v prejšnji knjigi, je zajeto tudi v tej novi? Tudi zajeto v novi, sem pa pisala od druge knjige naprej, se pravi, ta je 5. knjiga, ko ima življenje žur, sem že pisala noter, pa potem, ko imajo duše žur, sem pisala noter, pa ko imajo čakre žur. No, imate radi žur, ne? Se vse navezuje na žur. Po moje zdaj tata zadan žur nastal, nima pojma, bo še kakšen žur nastal. Ostajava pri, na nek način, čiščenju vzorcev, kaj ne vsi imamo, kaj za počistiti, ampak če govoriva o moških, ne morem mimo izraza mamin sinko. Namreč, kako naj ženska prepozna moškega, ki ima odvisen odnos z mamo? No, prvo vprašanje, in to imam tudi sama izkušnjo, ga vprašaš, in kako si ti z mamo, in reče, odnos je zapleten. Verjemite mi, če ima zapleten odnos z žensko, ki je v bistvu prva ženska v njegovem življenju. Se bo zapletel odnos tudi s partnerko, vedno, če hočete reči? Vedno. Zato, ker ta odnos, ki ga ima moški z mamo, kaže na to, kakšen odnos ima nasplošno do žensk.
In ja, ravno tako je pri ženskah. Odnos, ki ga imamo mi ženske s svojim očetom, je nasplošno odnos, ki ga imamo do vseh moških. In to je recimo, sploh če ste samski, pomembno vprašanje na začetku neke veze, pač opazujte, kakšen odnos ima z mamo, vaš ta bodoči samski moški, ker to pokaže, kakšen odnos bo imel slejko prej z vami. Se pravi, to je eden od načinov, da prepoznamo ta odnos. Ampak zakaj fanti ostajajo tako dolgo doma? Rekla bom, predvsem fantje. Bom raje povedala eno zgodbo. Predvsem to je moteči faktor za marsikoga. Nekoč sem šla smučat, pa jaz sem v bistvu zdaj za poslušalce, poslušalke, pač moj zakon se je zaključil pred 8 leti in sem potem bila samska leta in leta. V glavnem, in sem šla sama smučat in na Cerknem veste, kako fajno smučišče je in na vrhu terasa s soncem in tako pravlično. In se usedem gor na teraso in na levi... Čakate na samskega moškega? Niti ne, dvomim, da ga bi tam srečala. V glavnem, 3 mladi moški na levi strani, na desni strani sedi ženska, zraven moški. In pač, ker si sam, drugače ne moreš kot da poslušaš. In na levi strani vroča debata o tem in eden od teh 3 moških mladih razlaga, zaključi zgodbo, ampak tako na glas. Škoda, da moja žena ni bolj podobna moji mami. Je samo pri sebi tako, tip je zaljubljeno mamo. In v tistem oni ustanejo in se obrne ta človek proti meni in reče, gospa, nam bote šparala tale plac, ker je najboljši. In jaz ga pogledam in rečem, jaz imam 3 otroke doma. Pač, halo, ne rabam še 3. In v tistem oni odidejo in ženska na desni strani se zasmeji, tako zareži. Yeah. In reče, ka pa temu ni jasen? In se oglasi njen mož. Pa reče, take ste babe. Svoje sinčke privežete na sebe, pa imate pa probleme. In se obrnem in rečem, pa imata vidva kaj otrok, pa reče, 2 odrasla otroka. In samo rečem gospodu, gospod, če bi bili vi prisotni, bi svoja sinova otrgal stran od maminih joške dobesedno. Kako? Na kakšen način? Kdaj je pravi čas? Problem je, ker moški niso prisotni. Ne? V starih kulturah je bilo vedno tako, da je bil nek odnos ali nek obred, da je moški prešel v dobo odraščanja in tako naprej. In tega ni več. In moški ostaja doma, ker, mislim, moški fant je, in ker je moški fizično ali čustveno odsoten, fant ne dobi te moške spodbude, žena, ne, ženska, pa potrebuje, mama potrebuje neko oporo moške figure in se nasloni na sina, ker je moški neprisoten. In enostavno pride začaran krog, mama se preveč naslanja na sina in nastane odvisen odnos ljubi in sovraži. In kdaj prerezati tole nit? Ja, jaz verjamem, da te niti izvirajo iz preteklih življenj, tako da se tudi mečkam pokukamo v pretekla življenja, ker vsi vzorci, ki jih imamo, se od nekje vlečejo, nekaj predelujemo in verjamem tudi v spomin duše, da nekaj prinesemo samo in da mogoče kakšen tak mečkam bolj intenziven odnos je tukaj z namenom, da ga predelamo, prerastemo, da ozavestimo, kaj nas moti in da vidimo, kaj imamo mi za pozdrav pri sebi. Kako ne vzgojiti narcističnega moškega? Jaz verjamem v to, da imaš to v sebi. Aha. To ni povezano z vzgojo, to je v tebi. Ti to samo preneseš na svet. In tisti, ki imamo več otrok, lahko vemo, da kako so vsi različni. To je nekaj, kar imaš ti v sebi. Ampak se da to tudi na nek način uravnati, če se izrazim? Mislim, da mi kot starši nismo odgovorni za to, da je tisti, ki ima to motnjo v sebi, življenje odgovoren tako za sebe in da se prepozna. In zanimivo, ena gospa mi je nekoč napisala, ko sem pisala o strupenih ženskah, je napisala, sem se prepoznala, taka sem jaz. Jaz sem do svojih odnosov, do svojih najbližjih strupena. In mi je bilo tako, wow, prepoznala se je, se pravi, če, a ne, ker ponavadi smo v zanikanju, rečemo, ne, drugi so taki. Ampak ona je prepoznala, da ima ona težave in da se bo dejansko, to je že prvi korak, priznaš, da imaš težavo. Prvi, ampak jih je pa verjetno še veliko preden, ne, se zadeve skristalizirajo. Znamenita misel, ki ste jo vključili tudi v knjigo, nisi kapljica v oceanu, si celoten ocean v kapljici Rumi. Ja. In kako poiskati te kapljice ranjenosti, Minka Gantar, kako odkriti čustvene rane,
pri moškem pravzaprav velja verjetno enako tudi za žensko. Tako, tukaj ni, da bomo ženske odkrivale rane pri moškem, ampak moški, ki mogoče čuti, da je čas za njega, da spremeni kakšen vzorec, bo sam šel pokukati v svoje rane, medtem, ker ženska imamo tudi same pri sebi veliko zadelati. In verjamemo to, da ko bo moški pozdravil svojo ranjeno dušo in ko bomo mi ženske pozdravile svojo ranjeno dušo, bo zavladal mir. Ampak ne prej mir v družini, ker tukaj je osnovna celica. In verjamemo to, da moški, ki je kralj v sebi noter, ne more delovati svoje rane, ker jih nima. In po drugi strani tudi ženska, ki v sebi ve, da je kraljica, se ne bo obnašala kot neka razvajena princeska, ampak kot modra kraljica. In verjamemo to, da lahko pridemo do tega, da pozdravimo svoje rane in tako kot pravi Bruce Lipton v knjigi Učinek medenih tednov, da potem postanemo tako žareči kot žlahtni plini in ko se srečata dva taka, ki sta žlahtna plina, dejansko zažarita kot čudovita neonska svetloba. In res verjamem v to, da to obstaja, da je možna harmonija med moškim in žensko, čeprav za realnost je zdaj, pač vidimo, kaj se dogaja, pač odnosi so zdaj ta trenutek na velikem precepu, ampak v osnovi nas samo učijo, to je minsko polje, poligon, kjer se učimo prepoznavati. Česa več, česa manj, svoje rane, ampak tukaj ta knjiga, ko imajo moški hormoni žur, je dejansko vodič po teh ranah in res verjamem, da harmonija v zakonu je možna. Ranjeni moški beži pred ljubeznjo. Vedno. In sem tudi sama srečala nekoga, ker sem videla v bistvu tako, pač jaz vidim energije, tako kot jaz, enostavno. In kar sem pri njem videla, sem videla lukno skozi srčno čakro, prav tako lukno, kot da bi bil prestreljen, tako kot v risanki, ko vidiš zajca, ki ga ustreli, lovec pa še kar šiba naprej. Ja. No in v glavnem zdaj, če nekako se greva na konec te knjige, prebojena ženska, ki je kraljica, išči v sebi, kaj ti to, kar si želiš, si že ti sam. In ženska, ki je kraljica, lahko postavi meje in lahko ljubeča, ne povzdiguje glasu, kar je ni potrebno, ampak enostavno ona izžareva to svojo veličino, ampak ni da hodi kot nek nagačen poran v krog, da je ona več kot vsi ostali, niti ne potrebuje dragih torbic, umetnih ustnic in ne vem še, česa še, zato ker se zaveda, da zemlja je pač eno en velik poligon, no, tako jaz vidim to potovanje skozi življenje. A je tudi to pokazatelj, omenili ste umetne ustnice, danes pač vemo, da je poplava razno raznih popravkov, da zgledamo boljše, mlajše, vitkejše, lepše, če rečem takole. Kaj kaže na ta trend? Ja, jaz vidim samo to, da mnogi težko sprejmejo, da se vsi staramo. Pač vsi se staramo, to je naraven proces. In sprejeti ta del, da pač procesi potekajo na tej zemlji, na en način spet zbežati pred resnico. To je ravno tako kot nek program in je škoda, ker prepoznat lepoto v sebi, tako moški kot ženska, prepoznat veličino v sebi, prepoznat, da smo v sebi kot duša veliko več, kot se nam mogoče v mladosti razložili, da smo, kot smo mogoče z neko izobrazbo dosegali, ali pa nismo dosegali, da nas dejansko delo ne definira, da nismo to, kar mi delamo, da je to samo delo, ki ga upravljamo, ampak da v sebi noter imamo tako veličastno dušo, ki je na tem potovanju in da kot duša se učimo biti popolna ljubezen. Kako za še več ljubezni med prazniki na svet, torej tega ljubečega povezovanja? Je prva stvar, moramo se vprašati, komu imam še kaj za odpustiti? Ne? In zdaj je prav ta praznični čas in zdaj lahko govorim o svojih izkušnjah. Ko se je meni zaključeval moje obdobje teh 25 let zakona, sem bila pri polnočnici. In takrat sem molila za, veste, vse veste, ko si v nekem odnosu je veliko ran, ti raniš, ranjen si in dejansko pri polnočnici sem dobila tako sporočilo, sedaj, ko si vsem odpustila, lahko greš naprej.
To je bilo 8 let nazaj in čez 2 dni sem spoznala ljudi, pri katerih sem potem 7 let živela in dejansko so se mi odprle nove poti in zdaj sem pristala tukaj na Primorskem. Dobrodošli na Primorskem. Res se dobro počutam tako. Tale sonček mi res koristi. Lepo, koristil nam je brez dvoma tudi vaš obisk v studiu Radija Robin, za kar se vam iskreno zahvaljujem in izkoriščam to možnost, da pravzaprav čestitam za novega otroka, 6. po vrsti, knjigo, ko imajo moški hormoni žur, Minka Gander, hvala in še kdaj, zakaj pa ne, dobrodošli pri nas. Lepe praznike želim. Hvala vam, hvala za povabilo in seveda tudi vsem poslušalcem, poslušalkam želim pač blagoslovljene praznike, ker ta blagoslov je ta notranji mir, ki ga občutiš, notranja radost in v bistvu to je vse, kar rabimo. Notranji mir in ne vas ta blagoslov pa ta mir spremlja v naslednje leto in verjamem, da naša vibracija ustvarja svet, ki se nam dogaja. Tako da vse dobro.